Dobro večer želim, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Spet je čas za iskreno družbo in za mojega nocojšnjega gosta. Mnogi ga zelo, zelo dobro poznate, saj je avtor številnih televizijskih oddaj, pa tudi glasbenik, napisal je mnoge pesmi, ki so jih tako najmlajši kot tudi tisti ta veliki že vzeli za svoje, med drugim pa je tudi oče, mož in dober prijatelj. Letos je praznoval 2x25 pomladi. Jože, potrebuješ? Dobro večer. To si pa tako lepo povedala, da če še enkrat. Lepši se sliši 2x25, a ne? Ja, lepo. Jože, kakšen si bil ti kot otrok? Jaz se svojega otroštva kar dobro spomnim. Par dogodkov se tako živo spomnim, da sploh ne moram verjeti, da je od tega res že toliko časa, oziroma da je sploh možnost enih stvari tako intenzivno spominjati. Ker sem bil jaz recimo star dobro leto pa pol, so me iz Horjula, kjer sem se sicer rodil, na sankah pripeljali starši v snegu v Podovnico, to je stran enih 4-5 km, in tega dogodka se jaz še spomnim. Si možete misliti, pa vsi mislili, pa se to je nemogoče, ampak jaz to ne vem zakaj. Drugače pa kot otrok sem bil dokaj priden. Kaj pomeni dokaj priden? Mislim tako, tak vaški fantič, ki smo s fanti se ke po hostah podili, pa smo se šli kavbojce pa indijance. Vedno sem se za šport nekako brigal, vedno me je to zanimal. Rad sem imel musko, svojo prvo harmonko mi je Miklavš prinesel, mislim, da tam, ko sem bil starene 4 leta in moj prvi oder je bila krušna peč in sem menda hodil po vas in enega pa drugega za rokav cukal, pridite me zvečer poslušati, pridite me, kva sem se mnogo naučil. Ampak danes so otroštva nekoliko drugačna. Verjetno si sploh otroci današnjega časa ne znajo zamišljati otroštva izpred, ne vem, 45-ih. Jaz mislim, da ne. Saj v tem okolju, ki mi bolj živimo. Ne. Sicer Slovenija ni samo to, kar živimo tlele v bližini ali pa v velikih mestih, ki eni živijo. Še vedno ljudje, veliko ljudi živi tudi drugačno življenje. Bom rekel celo na en način bolj polno pa bolj z medčloveškimi odnosi, bolj intenzivno, kakor pa tlele v teh cajtih mobitelov. Pa ne, da imam jaz kaj proti temu, ampak še vedno velik ljudi, mi recimo, ko veliko hodimo po Sloveniji, obstaja tudi še drugačno življenje. Recimo, lih zaren smo ene slike iskali iz mladosti in sem videl lih eno sliko, ko sem jaz bil na smučah. Veš, sem dobil recimo tam pri 10 letih prve smuče, ki mi jih je oči sicer ati naredil, ker je bil kolar po poklicu, ampak mi smo to v Škornah, veš, in to sploh ne vem, a tamali recimo da on še vejo, kaj je to beseda štamfat. A ti veš, kaj je to beseda štamfat? Štamfat, seveda, mi smo poštamfali hrib, da smo se potem lahko dol spustili. A ti tudi še, ali kaj? še, mi še vedno štamfamo. A res? Še. Jaz pa priznam, mi pa ne več. A gremo na smučišče, da bi prišli gor za cirku, gor na Dobro, ker smo včasih skakali tam na eni skakalnici, pa skakalnico delali en teden skup, pa je polival. Tega ni več. Enostavno, danes hočeš jeti v avto, a imamo čas, gremo smučati, 5 ur odsmučaš in si nekaj naredil. Vse mečkom hitrejš. Pa ti si že kot otrok sanjaril o tem, da boš recimo glasbenik. Te je zanimala televizija ali si mislil, da boš pilot pa zdravnik? Ja, mislil sem, da bom pilot. Resno? Ne, zaradi zdravnika nisem mislil, za pilota sem pa res mislil in sem celo hotel študirati. Ampak takrat je bilo, to je bilo pa že v osnovni šoli, konc leta, ko smo se mogli odločiti, kam bomo šli, sem jaz hotel jeti za pilota. Ampak takrat je bila ta pot mečkan čudna, si mogel jeti najprej v Tacen za policaja, pa bi mogel jeti v Beograd, pa to so bili še unicajti. Pa me je pa nekako menil. Da bom pa glasbenik, pa nikoli nisem mislil, da bom, ne bom rekel, poklicni glasbenik, ampak tako resen glasbenik, da se bom pa z glasbo ukvarjal rad cel življenje, to se mi je pa dozdeval, ker sem od nekdaj v tem užival. Jaz za sebe rečem tako, da nisem, ne vem, kakšen glasbenik, sicer imam tisto nižjo glasbeno šolo, pa to pa igram ene par inštrumentov, tako pač dokaj v redu. Ampak jaz sem v resnici glasbeni uživač, veš, jaz musko doživljam z vsemi čutili in tudi, če nič, jaz tudi recimo, če ne bi nič v bistvu živel od tega ali pa kukorkoli, jaz bi se še vedno sigurno z musko ukvarjal, ker mi je pač to en od
ventilov in tako, rad jo imam. Bi lahko rekel, da te pri tem vodi strast? Kaj pa jaz vem, jaz v teh strasti prav dost ne vem. Čeprav mnogi rečejo, da sem strasten to, kar počnem, ampak jaz pač počnem to tako, kakor tist trenutek čutam. Mogoče pa drug trenutek sem pa malo manj strasten, če me kaj mine. Ne vem, o tej strasti, jaz bolj vem za uno strast, ki je bolj za strast tako strast. Verjetno je pa tudi v drugih poklicih oziroma dejavnosti tudi potreben en del strasti, da ti res tok noter padeš, da najprej sebe motiviraš, potem pa še okolico okoli sebe, da narečem stotin ali pa tisoč gledalcev pod tabo, da uživajo v tistem, kar pač počneš, recimo v muski. Ampak dan ti začneš na svoj način strastno, še zmeraj z stotimi skleci in športnimi zadevami ali ne? Moji jutranji rituali so mečkan čudni. Najprej pač polupčkam tiste, ki so za polupčkat doma, pa jih zbudim, če je treba. Potem, če ta prvo ostanem, kar se velikokrat zgodi, če lih ne špilam po noč, mucka spustim iz utilitija, pa ga nafutram, pa malo zmrcvaram. Potem pa naredim 100 sklec pa 100 trebušnjakov. Tako. Vsak dan? Vsak dan. Vsaj tok, ne. Pol čez dan še kaj, verjetno. Ampak potem pa, če ni vreme lih preslab, pa če ni lih dež, grem pa za dobro jutro avto opred. A veš to? Ne, tega pa nisem vedela. Na roke in to takrat si malo misli uredim, pa mečkaj se zbrihtam, pa imam pa zajtrk. Seveda pa velikrat se pa zgodi, da je to zelo na hitrco, ker je treba hitro ustati pa kam leteti. Ampak brez tega ne grem. Vstajaš zgodaj? Kar. Tako, recimo ob enih pol sedmih zadnje čase. Seveda, odvisno od tega, dokdaj sem po noč bedel, če smo špilali, pa če smo ob šest izutri dan prišel, pa lih ne ostane ob pol sedmih. Drugač pa s spanjem nimam tako. Jaz ponavad se uležem in zaspim. Imaš pa srečo. Ja, res ne vam. Jože, letošnje leto recimo je leto obletnic na nek način, ja. Tudi tvojih, a ne tudi tvojeg. Tvoje smo, tvojega Abrahama smo proslavili, ampak tudi z Andrejo ženo sta praznovala. Kako se spomniš ti recimo prvega zmenka? Sošolca sta bila, če imam pravilne informacije. Z Andrejo sploh nismo imela prvega zmenka. Niti v resnici ne vem, kdaj sva postala... Ne, vem, kdaj sva postala par. Ja, sva postala par. Premisli zdaj, če te Andreja potem bo... Ja, točno. Lej. Mi da sem bila že v osnovni šoli sošolca, tako kot si rekla. Sicer samo 2 ali 3 leta, zaradi tega, ker se je ona preselila iz ene sosedne vasi Polhogradec. Ampak takrat men ni bilo kaj dosti z Andrejo. Kumi sem jo tako sploh, bi rekel, imel za sošolko. No? Takrat je bilo men žoga pa muska. To je bilo bistvena stvar. Potem sva pa... Druga stvar, ki na jo je nekako z Andrejo, oziroma prva stvar, ki na jo je združila, je, da sva pač po sili razmer brala berila v cerkvi. To. In je bilo to res zanimivo, ker jaz sem vsa prva berila znal na pamet, zaradi tega, ker sem jaz malo dislektika. Ben, če daš en tekst, recimo tole, daj mi zaprebrat. To pa ti zdaj ne moram dati. Joj, mi rata lišit. v glavnem... In potem sem jaz vedno hotel prvega brati, potem sva se pa vedno pogajala, kdo bo kakšnega bral. Drugač pa midva sva začela v resnici hoditi kakšen let, predno sem šel jaz v vojsko, v četrtem letniku, ko sem jaz dobil ta prvi motorček. Si že lahko šel na zmenek? Ne, nisva šla na zmenek, na veselice sva hodila, na plese. In takrat sva bila po celi naši dolini znana potem, da sva... Ta prva začela plesati in ta zadnja nehala. In potem po plesu vedno sam mokra na motor in sem jo potem domov pelal. In nisva še nič hodila, nič. Samo plesala sva pa, rada sva bila poverjetno skupaj seveda. Potem pa ta zadnjo noč, predno sem šel jaz v vojsko, jaz sem bil prej dolge lase, veš. Pač kukor sem lahko imel dolge, ker sem jo ful skrajžil, ne sem jo tako lejel. Da sem se pa postrigil, pa veš, tako... Mami me sloh ni hotla videti, čeprav je prej 5 let, kako imaš kašne lase, pa imaš dolge pa to. Potem, ko sem pa šel v vojsko, ko sem se postrigil, je pa rekla, pa ne moreš tako po svet hoditi, tako brez las pa to. No in sem se šel Andreje posloviti in mi je pa Andreje rekla ta zadnjo noč. Rekla, veš, Jože, jaz sem se podločila, da te bom kar čakala. Kva čakala, kam čakala? Ja,
Zdaj, ko greš v vojsko, ja, kaj, en let me boš čakala? Ja, te bom čakala. Sem rekel, kaj, ne boš po veselicah hodila? Ne, ne bom, čakala te bom. In me je res čakala in v resnici od takrat, takrat sva začela v resnici hoditi. Tist večer, ta zadnje pol ure, preden sem šel v vojsko, enkrat sem sicer iz vojske še prišel domov, o tem ne bom, ja. Potem sva pa res uradno začela hoditi in sva hodila, se pravi, od 19. leta, potem še, se pravi, če že od 19. pa do 39. leta, ko sva pač se poročila. In to veš najno zgodbo poroke, ne veš? Ne vem. Ne veš te? Ne vem. Ja, to sva naredila tako foro, zakaj ti to lahko povem, zato ker smo imeli ravno v soboto, smo imeli obletnico, 20. obletnico poroke, kjer sva povabila par prijateljev, ki so bili takrat tudi na najni poroki. Ampak midva si takrat res nisva želela nobenega pompa okoli te poroke, ker mečkem prej se je Helena Blagne ful na veliko ženila in midva sva rekla, joj, pa ni nam treba se tega tako iti, bolj intimno bi rada. In noben mu nisva povedala, razen županku v Zemonu, kjer sva jim strogo zabičala, prosim, prosim, oziroma prosila res noben mu povedati, pa pričam, pa staršem. In jaz sem celo noč video spot snemal, takrat je bil lih Matjaš, je bil čist na nov prčukih, Hozen Tregarje smo snemali do 5 zjutraj. Andreja je zjutraj ustala, na dan, ko sva se poročila, in se je šla k svoji eni najboljših kolegic v Rovte strišt oziroma se je šla frizirati. S tem, da ta kolegica je bila seveda zvečer povabljena tudi na moj 30. rojstni dan, ki sem ga jaz takrat v eni gostilni Mihovc praznoval in smo jih pač par ljudi povabili. In te ljudje potem pač zvečer nič hudega sloteč pridejo k Mihovc in midva tam z šopkom pa z prstanom. In glede na to, da so oni, ne vem koliko časa čakali, kaj nam jo bojo vse za poroko ušpičili, so takrat tako naivno izpadala, veš, da nama do zdaj niso upravičili tega oziroma oprostili in smo zdaj mečkom popravili vse skupaj. Bila pa je taka svetovna finta res, da so se vsi zapomnili. Pa še danes bi isto ravnala vidva? Mislim, ta finta je bila res svetovna. Tudi vsi mediji, seveda, ki so takrat čakali, kdaj se bom poročil, so bolj malo izveseli, ampak no, to sem hotel povedati. Ta kolegica Joži je takrat v bistvu nevesto frizirala, pa ni vedla. Šele zvečer je vedla. In to smo se lihko soboto, smo se to križali. Ko smo mečkem spomine pa obujali, pa res je bilo top. 20 let že torej ustrajata v zakonu. Ja. Ja. Danes težko ali pa redko spoznamo pare, ki zdržijo skupaj. In držijo skupaj v dobrem in slabem. V teh 20 letih se je zgodilo marsikaj. Verjetno ni vedno enostavno, ampak vendar, ko imaš nekoga res rad, najdeš neko skupno pot. Ali kako sta vidva to reševala? V vseh teh 20 letih postala sta starša, delala veliko tudi ti, na oddajah sodeloval veliko pa z muzikanti, tudi ženske si srečeval verjetno kakšne na nastopih, a ne? Vse je bilo treba rešiti. Lej, jaz bi tako to rekel. Kar se tiče ljubezni pa bolezni, nočem čist nobenih na svetu, nobenmu dajati, ker to je tako v življenju. Lej, lahko se tako pametnega delaš, pa smo danes tako srečni, pa tako se imamo radi, pa tako vse oh in proh, sploh zjutraj se pa zbudiš, je pa lahko vse drugače. Tako da tlele res ne bi jaz vam čist ne tebi, ne nobenmu, nobenega na sveta dajal. Jaz samo eno vodilo imam, kar se tega tiče, živeti je treba sprot, pa se zavedati takrat, tudi takrat, ki je lušten, se zavedati ne samo takrat, ki nekaj ne gre, oziroma, tako bom rekel, tudi takrat se zavedati, ko ima človek zeleno luč, pa rečeš, zeleni pas imam, juhuhu, danes ga pa imam, mogoče ga drugič ne bom imel, ne samo takrat bentiti čez življenje, pa čez usodo, kakšna rdeča luč pride, veš, tako da, meni je bistven, to tudi z Andrejo, do zdaj smo se imeli super, lepo smo se imeli, pa tudi, to je isto za musko, ali pa tudi, če pač enkrat to vse skup mine, pač do zdaj to, kar smo se imeli super. Jaz tudi lahko eno stvar povem, ki se lahko še tako banalno sliši, ampak z Andrejo se vseh teh letih enkrat nismo skregali, veš, to je... To je pa res čudno. Ja, verjetno je čuden, verjetno tudi prav ni, a ne? Ampak pač to tako je, veš, tak način življenja imamo tudi v naš bajte nekako tako, da jaz tudi na tamali mi, če smo kdaj tako kaj imeli, kaj se veš, vse sorta pride. Jaz sem zmeri rekel, punce, zdaj bom pa jaz zaupil,
Dele, še malo pa bom zaupil in to je bilo že, pa sem tudi ne par, kad sem res tako malo zaupil, zato ker jaz tudi recimo upitja ali pa to teh družinskih odnosih, to, ko se en na drugega dele, jaz tega ne prenašam oziroma ne, to je za mene isto nasilje, jaz sicer verbalno nasilje, ampak to, da, da boš ti v sobi enega, ki se, ali pa v bajti enega, ki se, ko ima kar občutek, da on se pa lahko kar dere na drugega, pa ga ponižuje, pa to, to je za mene čisto isto, kakor skoraj da enega udaraš, to, to pač... In to je seveda tudi v vseh drugih odnosih, ne samo v družinskem. Pač rad imam ene take fajne odnose. No. Kako pa misliš, da so druge ženske na te gledale? Si imel kdaj kakšne opravke s puncami? Oh, seveda. Sem ene par, kad sem eno srečal, pa drugo srečal, tako da ni bilo pa nič ko. Je sicer res, da recimo sploh svoje čase, mogoče se ti spomniš, ko sva recimo z Markotom res bila tako, mislim, vem, ne bilo... Je vse završal. Jaz sem recimo, če ti povem, da recimo sem jaz v enem dnevu dobil enkrat 218 pisem. Si predstavljaš to? Ne. To je bilo... pisemskih vojnic. Pisem. Prav pisem, punc. To, pa, pazi, jaz sem to še vedno doma spravljen. To so taki kartoni doma, da si misliti ne moreš. Včasih so bile res to nore stvari, ampak imeli smo zelo fajn oboževalke oziroma te prijateljce, s katerimi, katere se razumele, da sem jaz že takrat z Andrejo bil, ker midva sva se z Andrejo prej spoznala, preden sem bil jaz Čuka, veš. Uh-huh. In to je bilo nekako skos v luftu, a veš. Seveda pa vse sorta pride v želejno, tudi kakšnega tazga srečaš, ki mogoče malo drugače vse skupaj razume. Ampak se je v redu išlo vse. No, jaz predlagam, da se midva zdaj le pogledava, kako na te, kot na moškega, gleda tvoja kolegica in tudi nekdaj sodelavka Jasna Kuljaj. A ja. Mogoče v tistih letih najinega sodelovanja sem bila še tako mlada, da je bil Jože zame en gospod, a ne? Zdaj, z leti sem jaz seveda pač se malo postarala. Dozorela, Jože je pa zdaj Abrahama dopolnil, ne? In ne vem, zdaj vam moram priznati, da ga gledam z drugačnimi očmi. Zdaj sem opazila, da je Jože dober ded. Oprostite, za 50-letnika, ampak to je tist, ne, ka moški z leti res lahko zgleda lepšne. In jaz mislim, da je on prav dober tip. In bi, če bi bila starejša in če bi se to spodobil, bi mi lahko bil všeč. Takrat vam pa povem, da nisem, sem ga le dojemala, o, Jože, ne. Ampak, mislim, to je to. A te je presenetila? ja, z Jasno sva bila v zadnjih dveh mesecih kar nekaj skupaj. V tem času, to je zelo dobro povedala, ampak ne o tem, da je dober dec, ampak tako, človek z leti tudi malo dozori, z Jasno zdaj le zadnjih 5 let nismo prav dosti sodelovali, ker smo pač bila vsak na svojih projektih, tudi takrat tista zgodba z nazdravljanjem se je mečko takrat čudno iztekla, ampak meni tako vedno odleže od srca, če ljudje, ne bom rekel, mišljenje spremenijo po mnogo letih, po nekaj letih, ampak to, da vidijo, da takrat, ko si nekaj delal, da tudi takrat je bilo fajn, a veš ne. Ponavadi je pa res tako, da ljudje to šele prepozno porajtamo, a veš ne. Drugač pa, mi pa seveda Jasna, ki jih razred, da mi reče, mi kar laska. Jože, v preteklosti pa še vedno ustvarjaš oddaje, oziroma si tudi avtor oddaj. Po kakšnem ključu si ti zbiral sodelavce? A je to pomembno, da se energije ujamejo? Glede na to, da se jaz nimam za kakšnega posebnega ustvarjalca oddaj, tako da bi rekel, da sem pa jaz po poklicu to, ampak sem začel to delati bolj po sili razmer, tako kot raketo pod kozovcem takrat, ko sem jaz del, da slovenska zabavna in narodna zabavna muzika, sploh narodna zabavna in ljudska, sta nekako zanemarjena, da nimata tako, ko se zagre enega orang šova tazga. Tudi za Ribič Pepeta sem takrat videl, ko sem imel mehne otroke, sem rekel, pa ni take oddaje, ki bi od moj otroc razgledal, pa da bi se še kaj naučil zraven. Pa tudi vse druge projekte, ko sem je delal, pa polna poroka. Pa. Sodelavce iskati sem imel pa več sreče kot pamet, to je definitivno. Boštjana Romiha sem čist slučajno takrat spoznal za vodenje narodno-zabavne oddaje, ki je bil še čist neodkrit, pa sem ga takoj videl, joj, imam jaz še posnetek prve audicije Boštjana Romiha, ki je prišel za eno tako, on je bil takrat rocker, veš, ne.
Bil je sicer že radijski glas in eden dokumentarce za TV Slovenija je delal in je prišel na prvo audicijo, je prišel tako v enemu črnemu rekelcu, takmo znetanu, pa tako kapo črno imel odkole. In sem rekel, no zdaj pa napovej ti ansambl, ne vem, pa sem rekel, čakaj, za Finka ali koga, sem rekel, daj pa napovej ti tole. Sem rekel, najprej se pa tole sleč, pa daj moj rekelc obleč. In moj rekelc mu je bil glifno in je to naredil, pa belo srajco. In je se tudi takoj spremenil, veš, ker tudi obleka zelo naredi. In sem tako vedel, ta je tako. Dočim pa Ribiču Pepetu oziroma pri Igorju Ribiču, sva pa midva že prej nekaj let skupaj delala. In glede na to, da on ful rad nastopa in da je sposoben marske in risati in plesati in vse živo, sem rekel, dej ne boš, dej ti tlele samo cajtenge oblikoval, pa to ti moraš vjeti med ljudi. In sem sva takrat skupaj naredila to oddajo Ribič Pepe, jo ponudila nacionalni televiziji in to je zdaj že kar kultna oddaja, za katero snimamo že 11. sezono zdaj. Drugač pa so delavce, kot so recimo, ne vem, Jasna, pa te humoristi, pa to moraš imeti pa veliko sreče, da ti ta prav trenutek mem pridajo, ta prav obdobje življenja, da se jim to da, da se jim lušta in mislim, da smo svoje cajte res naredili prav fajn oddaje, kultne oddaje. Ker ustvarjati takšne oddaje terjajo veliko, veliko energije, razmišljanja, tuhtanja, veliko mozganja o tem, koga povabiti, tudi kar se glasbenih gostov tiče, vsi nikoli niso zadovoljni, ne? Si imel kdaj občutek, da ti bi kdo kaj očital, mene pa nisi povabil, pa bi me lahko, in kako reševati te konflikte, ne nazadnje, vseeno vodiš nekde v scene z neko tako prepoznavno oddajo. To je odgovorna naloga, to si zelo dobro povedala. Lahko ti pa povem, da sem se res sploh tiste leta, ko sem delal na zdravje za nacionalno televizijo, ali pa Raketa pod Kozovcem in te oddaje narodno zabavno in zabavno slovensko muziko, jaz sem vedno delal sicer javnomnenjske ankete, ampak javnomnenjska anketa ti vedno za nazaj pokaže, kaj je. Ti moraš imeti pa vizijo za naprej. In po tolikih letih mi se vedel, lahko marsikdo očita, da je bil kdo premalkrat na ekranu, to ni kaj, ampak trudili smo se pa vedno maksimalno. Jaz ti lahko povem, da v tistem času jaz enega normalnega kosila doma nisem pojedel, da nisem pet telefonov imel. Prav sam se sem šel že na živce, kako si pustim. Od jutra do večera pa cele noči sem poslušal tiste komade pa bendi, ki so me klicali pa jim na svete dajal. Ampak lahko ti rečem, da na to, kar smo takrat z oddajo na zdravje naredili, sploh s tisto gledanostjo za razvojem te muske, da ne samo, da smo mi ustvarjalci oddaje lahko zadovoljni, ampak da je lahko tudi slovenska scena zadovoljna. Takrat smo dobili ogromno novih hitov, ogromno novih ansamblov, popularnih ansamblov, izvajalcev. In predvsem eno stvar smo naredili, to pa lahko s ponosom rečem. Pokazali smo, da se slovenska narodno-zabavna muzika komod gre ob bok ostalim zvrstem muzike. Nobene ne dam pred kakšno, ampak tudi slovenska narodno-zabavna muzika, ki je bila takrat dost v padanju, je bila tudi sama kriva za to, ker se je vedno tudi sama nekako en kot stiskala, so se, ne bom rekel, tklani delali pa vse živo. Mi smo to nekako odprli, kaj se je vse od takrat naredilo v slovenski narodno-zabavni muziki, kdo zdaj vse lahko s kom špila, na velika odra prihajajo narodno-zabavni ansambli, s ponosom, mladina don špila z veselo, frajtonar se poje narodno-zabavne muziki, 50 let stare in nove, in to je velika reč. In to si lahko šteješ, na to si lahko ponosen. To sem pa kar ponosen, pa ne samo jaz, cela ekipa, ki mi je to pomagala. Tlele moram ti tudi povedati, tle nisem bil jaz samo sam, tle sem jaz imel ogromno enih sodelavcev, prijateljev iz vseh branž muzike in iz vseh, bom rekel, tudi te, ki so me kritizirali. Jaz res v življenju namaram samo ljudje, ki samo pride, pa te se samo takrat pokliče kaj dobrega. Jaz se zelo rad pogovarjam z ljudmi, ki jim ni všeč to, kar počnem. In s tem res sploh nimam problema. Edin z eno stvarjo imam problem in sicer, če vidim, da stvar ni dobro namerna. Če pa dobro namerna, pa z veselem, celo noč z enem, ne bom rekel pričkam, ampak pogovarjam, zakaj sem tako kaj naredil, zakaj smo tako naredili, zakaj je takrat, ne vem, v pesem zime bila ta sprejeta, pa una ne, zakaj, pač tako.
si bil strok, šef, če lahko tako rečem. Torej, si bil za kompromise. Ne, sploh ne maram šefa. Naziva. Že naziva ne maram. Tega ne, presem ne maram. Čeprav spoštujem jaz svoje šefe, ker sem jih imel v življenju kar nekaj, že ker sem v službo hodil, pa tudi na televiziji in tako to, nimam problema. Nočem pa, da mene kličejo šef oziroma, da me imajo za šefa. Ne v bendu, ne drge, zaradi tega, ker se mi potem men ena hierarhija pojavi, ker jaz hočem biti del ekipe. Jaz hočem biti ustvarjati in hočem, da skupaj naredimo. Jaz nikoli nisem bil tak ustvarjalc, da rečem, tle imate tekste, gremo tole, sem si pa jaz tole zamislil. Tega jaz namaram. Zaradi tega jaz vedno rad bom sodelavce in iščem sodelavce, ki so pripravljeni to, kar delajo, živeti. A veš, in v bendu in tako. A veš, to, da se ti samo prije pa žbreng, to je za mene premalo. To pol nismo bend, pol si ti pač... Ne. No, kakšen šef, če lahko tako rečemo, oziroma ustvarjalec si bil, bo zdaj povedala tudi Jasna. Jasno smo vprašali, kakšen šef je, če lahko tako rečemo, Jože, in Jasna nam je dala svoj iskren odgovor. Jože kot šef. On ne zna igrati te vloge nadrejenega. Ne? Tega on ne zna. In... To je meni všeč, da človek ne nastopa stališča moči, ampak je bil vedno enakovreden, vedno smo sedeli v ekipi, se pravi on, jaz in Boštjan, kot trije, ki tuhtajo in smo vsi nekako enako tuhtali. On je dal kakšno idejo, pa sem jo jaz mogoče mu jo sklesla, takole, jaz sem zelo direktna, ne? In ni bil nič užaljen, nič ni njegov ego trpel, nič ni bilo, ti smrkla boš meni govorila, ne? Ne, on je takrat napel šesa in je rekel, a ja, kaj pa ti misliš, kako bi moral biti? In je včasih potem tudi tako bilo. Zagotovo je to eden ključev njegovega uspeha, da predvsem zna iz ljudi, s katerimi se obkroži, potegant ven najboljše. Iz njih potegne celo več, kot so oni, kot oni mislijo, da lahko dajo. Ne? Tako da on dobi od ljudi najboljše in dobi to človeka tisto najboljše, kar ti lahko da in da ti da še več. To znajo samo največji mojstri. Tako da, lej, kapo dol. Zdaj, neki živcev samo po življenju zihar skurla. Prav všeč mi je, da je včasih malo zgubil živce, ker ne vem, če ga je kdo v življenju pripelil, da je vse malo dvignil glas. Jaz sem ga, ne? In tam sem ga jaz videla, tudi Jože je samo človek in to je bilo meni všeč, ne? Če pozdignil glas, sem bila še bolj srečna. Prav meni všeč, da imamo tak odnos, ne? Da si povemo stvari. Verjetno sem mu največ živcev spila, ja, jaz sem stalno ustrajala, da na snemanju želim topel obrok. A veste, snemanje naših oddaj so se zavlekla kar globoko v noč, ne. In ja, Jože pa, ne, ki lahko zdrži dva dni brez hrane, verjetno ni tega čist razumel. In kar je krivično, veste, voditelj take oddaje, ne, čeprav je oddaja polna hrane, ne, ampak na koncu je voditelj edini, ki ni prišel do te hrane, ker ko se kamere ugasnejo, seveda se mora z vsemi pogovoriti, vsi snemalci planejo na vse te potice in jaz sem vedno vam povem, ko smo končali oddajo, šla na McDonald's in se do ene polnoči basala v avtu. To je ta realnost. Tako je. Jože, to je ta realnost, tako je, ampak predno se vrneva k hrani. Verjetno je tako dobro slišati pozitivne odzive sodelavcev, nekdanjih sodelavk, Jasne, da ste vseeno res ustvarjali dobre zgodbe in da si ti verjel v to. Najprej je treba verjeti in ti ponovadi, slišala sem tako, delaš tisto, v kar res verjameš. Ne greš z glavo skozi zid, skozi nekaj, kar čutiš, da mogoče ne bo to. Tle sem pa res švoh, veš, tlele, jaz sam tudi sebe preprečujem v nekaj, kar ne verjamem, tle sem res švoh. Obstajajo pa ljudje, ki sebe tok pumpajo, pa to je tok super, pa tok dobro, jaz tega recimo ne znam. Če pa vidim, da je ena stvar prav, ki jo delam v življenju, tudi recimo, tako ko si rekla, recimo, glede glasbenih izvajalcev pa to, ko sem jaz enkrat to naštudiral, ko sem jaz enkrat ankete naredil, ko sem, s tem sem se res takrat ukvarjal, žal, več kot s svojim lastnim bendom, zato se je tudi mogoče neki let celo malo poznal pri čukih to, ko sem pa nekaj vedel, ali pa recimo tudi pri bendu, ker jaz vem, da je nekaj prav, je pa
pa tudi če mi stokrat rečejo, da je narobe, to pa... Si pa trmast. Ampak tole mi je pa jasno tako dobro povedal, tako, kot samo ona zna. In mi je prav v zadovoljstvo res, da na en obdobje življenja, ker to je obdobje življenja, veš, mi smo le živeli svojih 7 let skupaj, pa smo vse, veš, to si pol na dan včasih tudi po 18-20 ur skupaj, veš, ta od toplem obroku, ta je legendarna, ker je pa tudi res tako, ko je, jaz recimo lakote, meni je, a je zajest, ali ni, ali je toplo, ali ni, meni je to vse glih, ampak zmeri več pa poznam ljudi, ki jim pa enostavno ta energija hrane, oziroma, ali pa, ne vem, kofeta, pa to je življenjskega pomena. Jaz recimo ne pijem niti kofeta več. Lih enkrat, veš, ti povem eno anekdoto. Ful mi je šlo na živce, ker smo bili tam, smo bili večja ekipa, potem pa strašna Jožeta, pa tako naprej, in pa humoristi, in vsake 2 minute je šel po kofe. In jaz sem bil toliko, a veš, ni, a veš, ti skršen dan pride, veš, in sem rekel, zdaj pa tako. Koliko ste danes kofetov popili? Ti si jih 7, ti si, sem si imel črtice, tako, zalaž, ne, da bi jim učital, ampak tako. No, kdo je za to, kdo je odvisen od kofeta? Ne, noben je odvisen od kofeta. A noben je odvisen. No, kdo je za to, da danes nehamo kofe piti? A za skos, za skos. Ali pa saj za en let. Vsi, ja, ja, to mi lahko. Sam jaz sem nehal kofe piti. To so take psihološke, ne, si malo hotel, a ne? Ja, ampak pa sem ga pa kar nehal piti in od takrat naprej, veš kaj, jaz recimo, če malo zaspan ratam pa to, jaz grem na mizo ali pa na tla pa naredim 50 sklec in je to boljš kot vsak kofe, zato je, ker itak kaj ti kofe naredi, samo... Momentno? Bistu, ja, ne. Impuls ti dvigne, to je vse, a ne. Tako da tudi hrana pa to, jaz to mečkom, ljudje to drugače dojemamo. Eni tako, pa tudi tiste je treba biti in je jasna, mi mogoče celo prepozen povedala, da je to njej toliko pomemben. Se nikoli ne veš, ali je bilo to zadnje vajno sodelovanje, nikoli človek ne ve. Ne? Jože, ko te opazujem danes pri meni v gosteh, pa na odru, pa v zasebnem življenju, bi lahko ti rekel, da imaš v sebi, oziroma da si na nek način kar večni otrok. Vzdržuješ to v sebi? Veš, okoli tega so sploh ena leta bila veliki očitki. Še zdonc, recimo, če poslušaj ga enega Tilna Rtača, pa recimo, što si na moj način, na računa, ne, recimo, ko imam par imitatorjev, pa to, mi vsi hočejo dopovedati, da sem za svoje leta absolutno preotroči. Ampak to s tem mi v bistvu nič noben žalga, ne, jaz to ne smatram kot žalitev, zaradi tega, ker tega si pa resno ne maram vzeti, oziroma tudi ne pustim vzeti, da sem pač za svoje leta absolutno preotroči. Že pri 22 letih so mi to učitali, pa zdaj mi pri svojih tok in tok letih učitajo. To se mi zdi en način razmišljanja tako, da si človek pusti biti bolj živ oziroma tako bolj stvaren, kukor pa to, da vsako stvar preveč preračunaš. Preračunljivost je meni, pretirana preračunljivost mi je, ustvarjalnost ubije. Veš, ti ne upaš si eno noč, recimo, jaz včasih, recimo tako, kot sem rekel, včasih jaz tako moč zaspim, nimam problema, ampak včasih pa recimo jaz sred noči vstanem, grem en komad napisati eno kitico, nekaj za oddajo se spomnim pa to, in to se mi zdi, da človek mora to ohraniti. Pri tebi recimo sem zasledila, oziroma lepše rečeno nisem zasledila, da bi se večkrat pohvalil. Tudi sicer. Toliko oddaj, toliko uspešnic, program za otroke. Kot Čuki ste recimo eni redkih, če ne celo edini, ki imate program od tistih najmanjših do tistih ta velikih za ples na veselici. Ja, lej. 30-letnica Čukov, ki bomo letos praznovali na veliko, to vam že zdaj lahko povem, se bomo že povabljeni? Veselim. Seveda. Sam ni še datuma, vam še ne povem datuma, ve se pa že kraj in datum in vse živo, tako da bo luštno, tako ko se zašika. Kaj jaz vem? Recimo zdaj, ko sem imel 50-letnico, jaz recimo tudi ne praznujem osebnih jubilejev, kaj dosta. Ne? A tu pa tam na kakšen rojstni dan pozabiš, da? O, tudi to. Že kakšne ljudi, ki sploh ne bi smel, ampak dobro, to je bilo pač v letih največje intenzivnosti dela pa to. Nikoli pa ne zanalaš, seveda. To sem hotel povedati, da sem pa zdaj za 50-letnico sem si pa prvič rekel, zdaj bom pa... Jaz sem si prav eno noč sem rekel, lej, zdaj to je ena taka črta, na življenje je ena taka črta, ali pa ena tekma, veš, ne. In zdaj mi štartamo in nekaj delamo in se borimo, kukor se borimo in nam je lušten in nam ni lušten kriza in to. In to po tej tekmi zdaj potujemo in zdaj je pa
bom pa jaz enkrat zanalaž pritesnil, kako se temu reče, umestni čas, veš, zdaj pa umestni čas, hop, in pogledamo, kje smo. In tam piše, ne vem, 34, ena številka in pogledamo, aha, do zdaj smo te vratce, smo takole provozili. In sem naredil to 50-letnico, povabil svoje prijatelje, na kateri si tudi ti bila. A si se imela v redu? Ne? Super, Rašnji odlično. Je bilo v redu? Ja. Za jes je bilo ful velik dost, tako da, če bi, a ne? Jaz sem bila tudi jasna, ja. O, sem bil enih prijateljev vesel, enih nisem videl že po 30 let. Tako, iz vseh obdobij mojega življenja, tako, prav lušno je bilo. No in zdaj sem pa ta umestni čas pritisnil, zakaj sem to naredil? Enostavno zaradi tega, ker sem si rekel, da bo na koncu, a veš, kaj pa veš, kva se človeku pol zgodi, a veš? Pa bo pa kar enkrat konc tekme, pa bo pa lahko rekel, ej, mislim, da te pač več ni, ali ne, ali kukorkoli, ali se bi ti pa nada več delati, ne vem, kaj bo, pa bojo vsi lahko rekli, ja, sej, veš kaj, njegova vožnja ni bilo boh vekva, ampak v mesni čas je bil pa dobro. In potem naslednjih 50 spet, ne? Ja, kva pa vem. Jože, ti imaš poleg glasbe, ustvarjanja vdaj, rad tudi šport, nogomet recimo, ful. Pa tudi potovanja. Rad potuješ, ja. Z družino ste marsikje bili, kam te še vleče? Imamo, veš, kakšen spisek imamo, ne govor, joj, za letos imamo tri potovanja, ampak letos enega sigurno že zamočil z našo 30-letnico, ampak nič hudega. Če se le da, potujem z vsemi puncami mojimi. V bližnji prihodnosti imamo za kraj še, zdaj zgorim, Moskvo še nismo videli, potem Irsko pa Škotsko nismo videli, to so krajši. Imamo pa potem še dva dela Amerike, Nashville pa ta konc, z Musko povezan, to je pa malo daljši, to je pa 14 dnevni, potem imamo pa še celo Južno Ameriko, imamo, to pa recimo v naslednjih dveh, treh letih, potem imamo še Japonsko, še Avstralijo, velik stvari. Ni pa samo te, ki so ful odmevne destinacije, ampak mi radi gremo tudi na kakšne stvari, take, ki niso na vseh katalogih na prvi strani, ampak ti, da greš med ljudi, živiš med ljudmi, vidiš, kako tam res živijo. Jože, jaz sem res vesela, da si tole kratko, iskreno potovanje delil danes z menoj, z gledalkami in gledalci televizije Veseljak. Seboj si prinesel tudi vaš koledar. Darilo. Za enega od gledalcev. Tako, tvoji. Nekomu ga bova podelila na Facebooku, seveda hitro vsi na Facebook televizije Veseljak in nekdo izmed vas bo dobil tale krasen koledar. Januar je šel že v Franže. Januar je šel že mimo. Če ni šel že tudi februar. Februar še... Še konec, ja. Moramo že na ta tretjo. Ja, smo že na marcu, ja, tako. Moramo že tlele dati, ja. Ja, evo. Lušni ste čuki, malo pomlajeni, ne, vsak sa svojo generacijo, ne. Ja, Mika, tam imamo novega člana, če še ne veste, super dečko. In seveda lepe pozdrave tudi v imenu vseh ostalih čukov, Jerneja pa Matjaža, pa srečno tvoji vdaji. Hvala lepa, Jože, da si bil moj gost. Nikaj. Srečno tebi, tvoji družini in seveda tudi čukom. Hvala lepa. Hvala lepa pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, ker ste tudi tale večer delili v družbi televizije Veseljak. Tako kot ponavadi rečem ob koncu, tudi vi, dragi prijatelji, verjemite v svoje sanje, kajti podarjene so vam bile z razlogom.